радост от жизни, или експедиция, ти го поставил в относ проблематичен, не? За окружница, където е за посинодална сподбуда, не? Ама експедиция за окружница с яй ресница, я не забавля другега, това е тема моя приспевка. Ко смо се преденим летом на темиста, поговаряли, мога се ще спомните, по изкупичко за седан синода дружини, съм купал да нас го папиш Франчишек, искрено, развеселил с посинодално сподбудо и нас го ясно и недвоумно потвърдила о незмътливам и неспременливам науку църкве. Жал морам готовити, кот е жеспочно знано, да посинодална сподбуда Амори Слетиция, кај е шла 8 април летос, ни изпълнила тега упања. Пач па смо се знашли пред документом, кај е изразито проблематичен, зато тоди наслов тега мојга приспелка Амори Слетиция кот проблем. У тем се стао ку, бират је дарнато, чим бол натанчно приказа у чем је негова проблематичност. Грен такой под гонко, ки поозроча највеч тежал. Грен за точка 305 из 8 поглавја с подбуде. Вроме се го фокусирал на 8 поглавја, не кај пашли структи са најбол одмилно. Инзак не је припада и очово помбо. В оминени точки папеш прави, прави таколе, прави цитат, не? Заради погојености и олешивањих околишчин је можно да некдо в оквиру објективно грешни ситуација, ки па ни субјективно грешна, али ни такшна в отповности, живи в Божји милости, љуби и расте в живљењу милостите любезни, преемајочу так на мен помоц Цркве. В помба 350, тему ставку, мед другим додаја, во долочених примери би лавко то била туди помоц за Краменто. То је текст, не, округ катерега се углавном говори, говоримо о тој посинодалнија сподбуди. Гледе на то, да се целотно синодално догајање вртило округ предлога кардинала Каспарја, по катерем најби се во имену некакшнега едностранско поимувањега Божјега осмилјања делило одвезо и Светој Евхаристија туди лоченим и цивилно поновно порочењим, не да би се ти покесали и отврнили од својега стања, је такој по изиду документа настало прашање, али је папец наведено о помбо 351 доволил такшно закраментално праксо, ки по наспротив не лез до седалнио праксо Цркве, пач па туди, кот бом каснеје приказал, с незмотливим и неспременливим науком Цркве. Беседило о помбе, тоа у долочени примери би лако то била туди помоц закраментал, едвоумно. Сај не оменја директно нити одвезе, нити Света Евхаристија, нити лочених и поновно цивилно порочених. Пач и написан тако кој сам пребрал. Туди ни било јасно, али е за евентуелним приступом таких осеб к закраментом, мише морда ле приступ таких поновно цивилно порочених, ки живе скупај заради добробити отрок, им во пополни сдржаности од спојних односов, кари же тардио свети Јанес Павел II во посинодални сподбуди фамилијарис консорцио из лета 1981, кој е вредно же спошто знамо. Заради усек тех нејасности, је у часу од објаве документа настало пречакување, али го папеш разјаснил помен тега енигматичнега ставка. То пречакување је пресекала новица, не вем колко е знана в Словенији, да со засебнем писму аргентински шкофи из območја Буенос Айреса наставили папежу прашање али тиста опомба помени да лавко дели одвезен сведопка или лоченим и поновно цивилно порученим, ки не живи оздржно. То се го опрашали, им папеж им је 5. Септембра, поправо тако засебнем писму, одговорил да гледете опомбе и гледе целотнега 8. Поглавја, посинодалне сподбуде, ни других интерпретаций, но ај отрас интерпретационес. Ну, шпанщини, не? Аутентичност папежевега писма је потврдил Ватикан 12. Септембра в Лосерваторе Романо и истега дне туди на Радио Ватикан. Тако видимо да гледе папежеве засебне припадности каспарјанскому предлогу о припушчанју лочених и поново цивилно порочених закраментом, тешко речемо да мамо ше какшен утемелјен двом. Ќе проби гадат и мели, не? Настане се веда оптен такој прашање
Zakaj se je papež izjasnil o tako pomembni temi v nekem zasebnem pismu, ki kot tako ni ne more biti obravnavano kot del njegovega uradnega učenja, saj očitno ni bilo namenjeno univerzalni javnosti. Če bi namreč mislil povsem resno s to spremembo, bi moral spremeniti vsaj kanon 915, ki ga naš sogovornik dobro pozna, ne, ni bo sledil, zakonika cerkvenega prava, ki brez izjeme prepoveduje duhovnikom, da bi delili sveto krajino tistim, ki žive v javnem velikem grehu. Prav tako bi moral spremeniti kar nekaj točk katekizmu katoliške cerkve, ki zdaj ne bom naštel, ampak jih je kar nekaj. Ne? Gre za najvišje dokumente v cerkvi, katerim vsakdo, ki v cerkvi nastopi, katerokoli obliko učiteljske službe, obljubi zvestobo. Ne pozabimo. Dokler ostajajo ti dokumenti nespremenjeni, se tudi sakramentalna praksa na terenu že iz čisto formalnih, pravnih razlogov ne sme spremeniti. Kot se je izrazilo v pastirskih pismih, kar nekaj, dodal bi pogumnih, škofov na terenu. Ne vem, če je bil kjer tu v Sloveniji. Zakaj torej tega papež ne stori, ne naredite uradne spremembe in predvidevam, da je tudi ne bo storil? Verjetno ima odgovor opraviti z dejstvom, da je Kasperjev predlog v očitnem in ostrem nasprotju s celotnim dosedanjem učenjem cerkve. Naj na tem mestu omenim, da zaradi enostavnosti izražanja bomo slej uporabili izraz ločeni in ponovno poročeni za populacijo, v kateri so posamezniki, torej ki so predmet te debate. Ne, se pravi, kdo so to poročene osebe, katerih so zakone še živi, a so se od njega civilno razvezale, se civilno poročile z nekom drugim in, zdaj, ena možnost, ne, z njim živijo skupaj, ne da bi jih k temu silile resne obveznosti, kot na primer vzgoja otrok, to je en tip populacije, in drugi, ki z njim, torej, vse tisto, kar smo prej povedali, ki živijo skupaj s tem civilnim, s katerim so se civilno pač poročili, ker jih temu silijo omenjene resne obveznosti, to, da se ne vzdržujejo dejanj, ki so značilna za zakon, se pravi spolnih odnosov. To bom zdaj naprej pač imenoval ločeno in ponovno poročenje, da bo bolj hitro. Pripuščati ločeno in ponovno poročenje kot vezi in sveti Evharistiji, namreč, če se vrnem k temu, zakaj je to v nasprotju z dosedanjim učenjem cerkve, namreč predpostavlja najprej jasen odklon od že navedene 84. točke posinodalne spodbude Familiaris Consortio svetega Janeza Pavla II. Vendar bi morda kdo rekel, da posinodalna spodbuda ni mesto, kjer bi naj papež oznanil kak nezmotljivi nauk ali nespremenljivi nauk, in da so za kaj takega primernejše okrožnice. Posledično, če bi to bilo tako, bi to pomenilo, da kar piše v Familiaris Consortio, nima to končnega, nespremenljivega značaja, da lahko to, kak nadaljni papež, denimo Frančišek, spremeni. Vendar problem je globlji, saj Amoris Laetitia ne gre le zoper Familiaris Consortio, pač pa tudi zoper okrožnico Veritatis Splendor iz leta 1693, ki pa je opremljena z vsemi atributi, ki kažejo, da je v njem vsebovan nespremenljiv dokončen nauk o veri in morali. Ni na ključje, kot bomo že bolje videli, da ta ključna okrožnica pontifikata svetega Janeza Pavla II. Ni navedena v Amoris Laetitia, se pravi tlele, niti enkrat samkrat. Kaj je glavna vsebina okrožnice Veritatis Splendor, za katero je sveti Janez Pavel II. Izredno zastavil težo svoje papeške avtoritete? Gre za nauk o notranjih zlih dejanjih, za nauki pravi, da obstajajo določena dejanja, ki so zla sama po sebi, na notranji način, in da taka dejanja, ne glede na njihove okoliščine in namen, s katerimi so storjena, ne morejo nikoli biti opravičljiva, to je predstavljajo vedno smrtni greh. Prisluhnimo 80. točki okrožnice. Razum izpričuje, da obstajajo predmeti človekovih dejanj, ki se ne dajo naravnati na Boga, ker so v radikalnem nasprotju z blagom osebe, ustvarjene po Božji podobi. To so dejanja, ki jih učiteljstvo cerkve imenuje v sebi zla in trinsece malo. Vedno je že sama po sebi,
neodvisna od nadaljnih namenov delujočega in od okoliščin. Konec citata. Dalje jih imenuje kot, spet citiram, dejanja, ki so sama po sebi in vsa in sama v sebi, neodvisno od okoliščin, zaradi svojega predmeta, vedno hudo, graviter, nedopustna. Dalje v točki 81 pravi še takole, citiram, zato okoliščine in nameni nikoli ne bodo takega dejanja, torej okoliščine in nameni nikoli ne bodo takega dejanja, ki je že samo po sebi, po svojem predmetu nenaravno, nemoralno, mogli spremeniti v subjektivno naravno ali kot izbira opravičljivo dejanje. Konec citata. V isti točki navede svetopisanski temelj tega nauka. Svetopisanski temelj. Citiram. Ko cerkev uči, da obstajajo v sebi zla dejanja, sprejema nauk svetega pisma. Apostol Pavel kategorično trdi. Ne motite se, ne nečistniki, ne malikovalci, ne prešuštniki, ne mehkužneži, ne hodniki moških, ne tatovi, ne lakomniki, ne pijanci, ne obrekljivci, ne ropari, ne bodo dediči Božjega kraljestva. Razen če se seveda sprobrnejo. Imejmo pred očmi, da so v tem seznamu tudi prešušniki, med katere spadajo ločeni ponovno poročeni po tisti definiciji, kot smo podali prej. Kot rečeno, sveti Janez Pavel II. Izredno zastavi svojo papeško avtoriteto za to učenje o notranje slih dejanjih, kot je razvidno v točki 115. Pravi takole, ne vem, če jo poznamo. Slehanemu izmed nas je poznana pomembnost nauka, ki sestavlja jedro te okrožnice. In ki je danes preklican spomin za avtoriteto Petrovega naslednika. Explicitno povedano. Ne? Vsak izmed nas mora čutiti resnobo vsega tistega, za kar gre pri čem, torej pri ponovni potrditvi vesolnosti in nespremenljivosti naravnih zapovedi, še zlasti tistih, ki vedno in brez izjeme prepovedujejo notranje zla dejanja. Torej tu glede nespremenljivosti, mislim, da res tega nauka ne bo nekaj manjega dvoma. Skratka, nespremenljivost nauka o tem, da ločeni ponovno porečeni živijo brez izjeme v smrtnem grehu, je tako povsem izven dvoma. Zlasti še zato, ker se sveti Janez Pavel II. V točkah 80, 81 in 82, ki sem jih glavno citiral, pri tem sklicuje na dosedanji nauk, in sicer zlasti na okrožnico Humane Vitae Pavla VI. In na sveto pismo, citati so iz pisma Rimljanov pa prvega pisma apostola Pavla Korinčanov. To pa dalje pomeni, da ljudje, ki živejo v takem stanju, ne morejo pristopiti k zakramentom, dokler se svojega stanja ne pokesajo in od njega odvrnejo v zakramentu svete spovedi. Kot piše o odvrnejo bodi si tako, da povsem prenehajo zvezo, če ni za to resnih razlogov, kot je to vzgoja otrok, ali pa, če taki resni razlogi obstajajo, da prenehajo vsaj z dejanji, ki so pridržani zakoncem. Torej situacija ni brezizhodna, ne? Kot se mogoče zdi. Kasperjeva teza, ki jo je zaznati v ozadju besedila Amoris Laetitia, ne rečem, da to piše v Amoris Laetitia, besedilo je dvoumno, ampak ki jo je zaznati v ozadju besed Amoris Laetitia, da je možno ločene in ponovno poročene pripustiti k zakramentom, ne da bi na omenjeni način prenehali svojo prešušno prakso, se tako pokaže kot očitno nasprotna nespremenljivemu nauku cerkve. Predpostavlja namreč, da obstajajo situacije, v katerih, citiram, zaradi pogojenosti, torej citiram Amoris Laetitia, ne? Zaradi pogojenosti in olajševalnih okoliščin, to smo prebrali prej, je možno, da nekdo v okviru objektivno grešne situacije, ki pa ni subjektivno grešna ali ni takšne v polnosti, živi v Božji milosti. To smo prebrali, to je točka 305. Kar se zdi, žal, da papež sam razume v smislu, da ločeni ponovno poročeni ne živijo nujno v smrtnem grehu in zato smejo nekateri med njimi pristopiti k zakramentom, kot smo bili poučeni po prej navedenem zasebnem pismu argentinskim škofom. Torej je to za, ne, to je spripisujem papežu, ne, uporabljam nekaj zasebnega mnenja, torej ne njemu kot papežu, kot uradni osebi, ne. Razlikujemo, ne, med papežem kot funkcijo in papežem kot posameznikom, ki ima lahko pač takšne in drugačne hibe. Predpostavlja skratka, da obstajajo ljudje, ki živijo objektivno v prešuštvu, to je v notranje zli življenjski praksi,
a subjektivno ne živijo v smrtnem grehu. Tako razumevanje pa je v očitnem nasprotju z navedenimi besedili iz Veritatis Pleto, delimo s tistim, iz točke 81, ki pravi, da okoliščine in nameni nikoli ne bodo takega, to je notranje zlega dejanja, ki že samo v sebi, po svojem predmetu nenaravno, mogli spremeniti v subjektivno naravno ali kot izbira opravičljivo dejanje. Konec citata iz Veritatis Pleto. No, zdaj, skratka, vendar, no to je malo še zanimivo, ne? Vendar se zdi, da Frančiškova posinodalna spodbuda zagovarja obstoj točno takih situacij, o katerih Veritatis Splendor nezmotljivo, torej na nespremenljiv način, ugotavlja, da jih ne more biti. Pod točko 301, denimo, Amoris Laetitia pravi, citiram, ni več mogoče trditi, to je znan odlomek, ne? Ni več mogoče trditi, da so vsi, ki živijo v tako imenovanih, irregularnih, med navednicami, situacijah, v stanju smrtnega greha, torej da so vsi, ki živijo v irregularnih situacijah, v stanju smrtnega greha, brez posvečujoče milosti. Omejitve niso, pravi Amoris Laetitia, odvisne le od nepoznavanja norme. Posameznik ima lahko, kljub temu, da dobro pozna normo, velike težave v, pravi, razumevanju vrednot, ki so vsebovane v normi, ali se nahaja v položaju, ki mu ne dopušča, da bi ravnal drugače in se drugače odločal, ne da bi si nakopal novo krivdo. Kaj je lepo vidimo? To je precej tak, kompleksen odlom, ki ga malce razgradimo. Amoris Laetitia, kot zgleda, izpostavlja dva pogoja, v katerih naj bi bilo možno objektivno zagrešiti prešuštvo, ne da bi s tem človek subjektivno prešel stanje smrtnega greha. Oglejmo si prvega. Gre, pravi Amoris Laetitia, za velike težave v razumevanju vrednot, ki so vsebovane v normi. To je dejansko citat iz Familiaris Consortio, ki je pa tam mišljen v drugem kontekstu. Zdaj, kot vemo, je za smrtni greh potrebno troje. Težka vsebina grešnega dejanja, polna zavest njegove grešnosti, torej spoznanje grešnosti, in premišljena privolitev vanj, moment volje, ne, se pravi, vsebina težka, spoznanje grešnosti in hotenje, se pravi, da je premišljena privolitev v to dejanje. To je po katekizmu, ne? Če umanka kateri od teh pogojev, nimamo opravka s smrtnim grehom. Vendar, razumevanje vrednot, ki so skrite v normi, razumevanje vrednot, ki so skrite v nazaj neko globlje razumevanje norme, to, da se jaz v normo uspem globlje nekako identificiram in tako naprej, to ne spada med pogoje, ki odpravljajo smrtnost greha. Namreč zato zadostuje spoznanje, da dejanje nasprotuje Božji ali naravni postavi. Tudi, če ne razumem teh vrednot, ki so v ozadju usmerjene, samo da vem, da je to recimo nasprotje z Božjimi zapovedmi ali z naravno postavo, kar je v bistvu eno in isto. Pri tem je treba vedeti, no, to pa povem, pojasnim tu, da nepremagljiva nevednost norme, da le nepremagljiva nevednost, je takaj, ko res nekako nikakor ne vem za normo, lahko opraviči od njenega izpolnjevanja. Toda, to pa piše v katekizmu, pod točko 1860, o nikomer ne sodimo, da ne ve za načela naravne postave, naravno pravo, bi rekli, ne, ki so opisana v vest vsakega človeka. To je bil citat. Zapoved ne prešuštvuj pa spada prav med ta načela naravne postave, kot pravi katekizem v točki 1955. Pojdimo sedaj k drugemu pogoju iz tistega odlomka, ki sem rekel, da je malo bolj kompleksen za Amoris Laetitia. K drugemu pogoju, ki naj bi odpravljal značaj smrtnega greha pri prešuštvu. Gre za primer, ko se človek nahaja v položaju, ki mu ne dopušča, da bi ravnal drugače in se drugače odločal, ne da bi si nakopal novo krivdo. To je odlomek vzeti za Amoris Laetitia. Tak bi recimo bil primer, zdaj pa navedem en primer, nekaj se potem so ljudi začeli spraševati teologi, kakšni so taki primeri. No, in tu se je pojavil en ameriški katoliški publicist, Jeff Mirus, ki je konstruiral tak primer in o njem je bilo v tej katoliški blogosferi ameriški dosti govora. Primer se glasi takole. Neka gospa se loči in ponovno civilno poroči. V novi zvezi ima otroke. Po določenem času se zave grešnosti te zveze, potem se zave,
In predlaga civilnemu soprogu, ne, torej se spravljajo na katoliško vero, recimo, in predlaga civilnemu soprogu, da živita odslej kot brat in sestra, se pravi brez spolnih odnosov, v skladu z naukom iz familiaris consortio. On se s tem ne strinja in zagrozi, da se bo ločil, če bo s tem ustrajal. Da bo šel stran, da bo jo zapustil z otroci. On v imenu blaga otrok popusti in živi naprej spolno življenje. To je tak primer, ki po mnenju Jeffa Mirusa ustreza temu, kar misli Amoris Laetitia. Ne? Kot tak primer, kjer bi bilo možno potem pripisati. To naj bi bil primer, v katerem po Mirusovem mnenju bi gospa sicer izvajala objektivno smrten greh prešuštva, objektivno vzeto, vendar subjektivno naj bi tu šlo le za mali greh, ker prešuštvuje v imenu blaga otrok, ki bi bili oškodovani, če bi hoče, zapustil. Zdaj, pustimo ob strani primer, ki se mi ti malce artificiozen, morda ni, morda takih primerov dosti, zdaj pač tega ne vem. Recimo, da je možno, da taka situacija nastopi. Ne, to zdaj ni bistveno, koliko verjetno, ne? Načet ne bi bil tu pogoj premišljenega pristanka, tako pravi Mirus. Ne, od tistih treh pogojev, težka osebina, spoznanje, premišljen pristanek, ne, za smrtni greh, se pravi, ne bi bil tu načet pogoj premišljenega pristanka, brez katerega pač ni smrtnega greha. Vendar, ali je temu res tako? Mirus je očitno zamešal pojem premišljenega pristanka s pojmom absolutno svobodne izbire. Res je namreč, da je v takem primeru absolutna svoboda gospe omejena iz strani njenega civilnega soproga, vendar v kateri naši odločitvi pa ni naša svoboda vsaj malce omejena iz strani dejavnikov okolja. Če bi za smrtni greh bila potrebna taka absolutna svoboda, potem bi bil smrtni greh preprosto nemogoč. Zato Cerkev ne govori o absolutno svobodni izbiri, pač pa o premišljeni privolitvi, consensus deliberatus. Gre za pojem, ki je vzet iz tomistične in aristotelske dediščine in se prekriva s pojmovanjem odločitve, kot jo opisuje Aristotel v Nikomahovi etiki. Pričemer je odločitev, privolitev, v pravem pomenu le tista, ki je preudarna, preudarjena oziroma premišljena. To pa pomeni, da človek pri odločitvi za nekaj, za neko dejanje, spozna to dejanje kot sredstvo za dosego nekega zaželjenega cilja in ga zato izvede. Nobenega drugega pogoja ne potrebujemo, da nastopi premišljena privolitev, razen te izbire dejanja v luči nekega cilja. Utoliko vidimo, da situacija, v kateri se je znašla gospa iz Mirusovega primera, v ničemer ne zmanjšuje premišljenosti njene privolitve. Njen cilj je blagor otrok in dejanje, ki ga izbere za dosego tega cilja, je prešuštovanje s civilnim soprogom. Opravila je pač premišljeno privolitev. Zato je ta situacija prav nič ne zmanjšuje krivde. V smislu, da bi iz smrtnega greha zaradi tega nastal mali greh. Za dosego dobrega namena izbira notranje zlo prešuštovanja. To pa je ravnanje, ki ga, kot smo videli, veritatis plendo ravno prepoveduje. Pa tudi čisto zdravorazumsko vzeto. Zagovarjati tako izbiro bi pomenilo postaviti se na etično, na raven etično nesprejemljivega makiavelističnega nauka, da cilj opravičuje sredstva. Dopuščanje obstoja takih primerov, kjer bi posameznik nikakor ne mogel izpolnjevati postave, ne, ker to se zdi, da ravno da Amoris Laetitia pač teoretizira, pa je tudi v neposrednem nasprotju še z nezmotljivim naukom, še z enim, pa še z večjimi, ne, Tridentinskega koncila, kjer je rečeno takole, citiram, če kdorkoli trdi, da so Božje zapovedi neizpolnljive celo za upravičenega človeka, ki je v milosti, naj bo izobčen. Šesto zasedanje, kanon 18. Ob tem najdemo kot pojasnilo sledeči odlomek. Bog namreč ne zapoveduje nič nemogočega, temveč ko zapoveduje, te opominja, da narediš, kar moreš in da prosi za to, česar ne zmoreš in ti pomaga, da bi zmogel. Njegove zapovedi namreč niso težke, prvo pismo
se pravi prvo Janezovo pismo, njegov jarem je prijeten in njegovo breme je lahko. Matej 11. poglavje 30. vrstica. To je sicer spet iz, vse skupaj vzeto iz Tridentinskega koncila. 6. zasedanje. In res misliti, da bi, obstajali taki položaji, kakršne se zdi, da teoretizira Moris Leticia, bi bilo nasprotju s pojmovanjem Boga kot ljubečega in vsemogočnega očeta. Da bi nas postavili te situacije, ki so neuzdržne. Ne, ne, ne. Iz vsega rečenega zaključujem, sklepam, da bo Kasparjev predlog o podeljevanju svetega obhajila ločenim in ponovno poročenim ostal na ravni, kjer se nahaja sedaj. Na ravni nekoliko tendenčnih, a vendarle dvoumnih in nejasnih izrazov okrožnice Amoris Laetitia ali pa osebnih razmišljanj našega sedanjega papeža, njegovih zasebnih pisem, intervjujev na letalu recimo, ne bo pa prešel na raven uradnega in izrecnega cerkvenega učiteljstva. Tako bo, kot podobnimi tezami nekaterih papežev iz zgodovine, kot so bili Liberi, Honorij I, Janez 22. Take teze so ostale omejene na zasebno raven in niso nikoli prodrle v uradno učiteljstvo. V to zaupam, ker me k temu nagiba vera, da učiteljstvo cerkve vodi Sveti Duh. Naj bo pa vse rečeno obenem tudi resno svarilo vsem nam, da bi se ne pustili zapeljati od dvoumnih razmišljanj vsebovanih v Amoris Laetitia, proč od poti resnice. Samo še po skriptom. Tako sem hotel zaključiti svoj prispevek vse do včeraj zjutraj. Ko sem zvedel za čisto svežo novico, da so štirje kardinali poslali papežu 19. septembra, to je novica dejansko od včeraj, ne? Da so štirje kardinali poslali papežu 19. septembra uradno prošnjo o razjasnitvi tistih dvoumnih mest, o kateri smo govorili, iz posinodalne spodbude Amoris Laetitia, ki se zdel nasprotju z nespremenljivim naukom cerkve, zlasti z okrožnico Veritatis Splendor. Kardinali podpisniki dokumenta so štirje: Walter Brandmüller, Raymond Burg, Carlo Caffara in Joachim Meissner. A zgleda, da jih je k temu nagovarjalo precej večje število nosilcev škarlata, ki pa se niso hoteli javno izpostaviti. Podarili so pet temeljnih dvoumnosti posinodalne spodbude, ki so glavne tiste, na katere smo pozorili že v prispevku. In glede njih zastavili vprašanja, kot se običajno zastavljajo v podobnih primerih kongregacij za nauk vere, to so vprašanja, ki se lahko na njo odgovori samo z da ali z ne, in na katere je povprašana inštitucija dolžna odgovoriti. Papež na njihovo vprašanja ni odgovoril. Kar potrjuje moje prepričanje, da bo Kasparjev predlog v ozadju spodbude Amoris Laetitia postavil na zasebni ravni, in ga kot takega kaže preprosto zanemariti. Hvala za pozornost.